ko sem tole delal, sem si spomnil, smo imeli jaslice v kliničnem centru. In smo pripeljali tisti stroj, mame, boste vedeli, da se sliši utrip srca otroka. Kako se reče? Radio. Tisto. Ultrazvok. Tisto, ki se sliši. No, in smo tisto prinesli en star stroj v kapelo, pa smo posneli ta glas na sveti večer, ko se je začela naša maša ponočnica ob 8. In se je tisti glas slišal, kot da bi se Jezus rodil, je začelo tripati tisto srce. A je tako, ne? Monitor, ja. Jaz sem prav vesel, da smo se srečali. Sem mislil, da ste že pozabili name. Vas poslušamo, Vašo katehizo. A res? Tista je meni najbolj. Zakaj pa vam je najbolj? Vse, ker zašti zraven. A zato, ker se zraven zašti? Zato so jim telo. No, ker ste že to omenili, vas lepo spomnim, vsaka 3. sobota zvečer ob 9. se to je pozna ura, ampak tako je. Pa prej spiš, pa pospiš, ne? Je kateheza za bolnike. In poskušam tam tisto, kar vem, da bi vam pasalo. In da zelo vesel, če kdo, tudi od vas kaj pove, tudi vi, kaj bi vas zanimalo, da bi v teh katehezah še slišali? Da ne postali. Ja. Veste, imamo vmes tudi kakšno, vse veste, kakšno vic povem, pa kakšno tako dihalno vajo imamo. Vse tisto veste, kako se prha, ne? A še ste zapomnili se? Tisto moram stran obrniti. Boste rekli, to je neumno. Veste, to je tako zdravo. Dajte to probati doma. To se reče prhanje, ne? Jaz sem prej mislil, da se prhamo v tušo, ne? Tisto je eno. On tudi prha, ne? In to je, veste, to je zelo zdravo za možgane. Če boste to delali, boste zmeraj tako mladi, kot sem jaz. A ponovimo, ne bo vsi. Veste, ko to delam v studiu, pa takole tam govorim. A vi veste, kako je ona, ki sprašuje mene, kako je ime? Kako je tiste ime, ki mene sprašuje? Na katehezi. Kako je ime tisti? Damjan, ne? In ko sem tole vajo imela, sem rekel, da bo ven stran greba, ne? Da se ne bova prhala. Dajte ponoviti, no? 3, 4. Ja, ne gre, veste, pa pazite treba, veste, jaz imam protezo zgore in spode. Da še ostane noga, ne? A veste, čisto povem, da note mislite, da imate sami proteze, da ste vi, da ne bojo srečne ljudje, ne? Ko sem bil zdaj na morju, pa se včasih tudi sem noter potopil, ali pa, vse veš, zajamete vodo, ampak pa sem plunil ven, pa sem zmeraj rekel, a še? Ja, tako je, ne? Vse sva že z gospodom vse predbatirala, veste, vidva, ko sta prišla skupaj, nisva molila, ampak sva govorila o tem, kako imamo proteze. On je že imel naprej, tukaj jaz. On je že imel naprej. Jaz ne čakam. Zgoraj imam že tiste, ki bodo moje, ne? Ampak če boste vam lahko ven tam, ne? Moram še lepeti na 3 dni spodaj, imam pa samo provizorično, imam lepete. A
A veste, spodaj imam pa samo provizorično, imam pa 2 ostatka in zdaj sem že bil za umiritev, pa imel pa na drukarje. Gospod Janez ima tudi na drukarje. Prav da, kot da noten naredi. Pa ko kdo vzame več, a to je res? Dobro večer na drukarji, se vem, da imate tudi vi, se imate tako lepe zobe, se vem, da imate tudi kakšne na drukarje. A imate? Veste, jaz to vse povem, zato da ne boste mislili, da je duhovnik kakšna izjema. Smo podvrženi vsemu hudemu, tudi Veste, mimo glede sem se spomnil. Smo bili tam, pa so bili otroci, pa je šel duhovnik na stranišče, pa je vprašal otroce k mamico, ti, mama, a duhovnik tudi truda? In zato, veste, zato je zelo prav. Jaz to rad povem. Sej, no, ja, gospod Janez ne zgleda tako slabo. Da veste, da imate v vaši župniji duhovnika. Imate kaj dobrega, pa mizi pa rečete, ti, mojci, te tole nesi, tole pere gospodu župniku. Moj par bo pa vesel. A veste, hočem reči, je prav, da skrbite tudi za to, da bo na suhem, da bo na toplem, pa da bo imel tudi kaj za pojesti. Pa da vedem. tega ne manjka. No, a ste videli? Aplauz! Dobro vsem! A veste, to je ta prava fara, ne? To je tisto, ko ste se v sinodi, to ste se kaj pogovarjali, sinoda, škofijska sinoda, ne, crkvena, to je po celom svetu, to je papež dal, ne, in tam je glavna misel, hodimo skupaj. Ne da idemo zdaj skupaj na 3 glave, ampak hodimo skupaj, da vsak naredi, kar more v župniji. Tudi to, da poskrbite za cerkev, za župnika, za vse, kar je v tej zvezi potrebno. Ne? In tudi najlepše, kar ste danes naredili, da ste pripravili to lepo svetomašo, da ste prišli skupaj, da ste župnijski svet pa Caritas pripravili to lepo gostitev. Me pa zanima, a je še kdo starejši od mene? A še kdo starejši od mene? Bom pa takoj začel. A je to več kot 80? Bom pa kar preskočil, da je kdo več kot 85? Roke bar. Zdaj pa mi povejte, jaz nisem še tok, no? A je kdo več kot 87? Roke bar. Je bi šla pa vsako leto. 88 in več. 89. 90. 93. 1, 2, 3. 4. Pa 91. A je še to 91? Ja, kjene? 4. Pa 92. 93. A še to več kot 93? Kje do meca? Kje do meca? A leta? 3. Koliko let imate? 95. A je še to več kot 95? Kdo več kot 97? Se pravi, vaše ime je Frančiška.
Frančiška je najmlajša med nami, 95, ampak zdaj bomo pa, ker zvoni, kaj pa takrat, ko zvoni, kaj se naredi? Je angel Gospod, oznanil Mariji, je on nas počela od Svetega Duha. Češčena si Marija, je angelski glas, bo zadnja ura bila, Marija prid po nas. Marija je rekla, glej, Božja sem dekla, naj se mi zgodi, kakor angel veli. Češčena si Marija, je angelski glas, bo zadnja ura bila, Marija prid po nas. In sveta beseda meso je postala, med nam prebivala, je Jezus ime. Češčena si Marija, je angelski glas, bo zadnja ura bila, Marija prid po nas. Prosi za nas, Sveta Božja porodnica, da postanemo vedno v ljubi Isusa. Molimo, podeli nam svojim služabnikom, prosimo Gospod Bog, da se bomo vedno veselili zdravja na duši, na telesu in da bomo počastiti prošnjam blažene Marije, vedno device sedanje žalosti rešeni in večnega veselja deležni po Kristusu našem Gospodu. Amen. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. A ste tekli opazili na koncu? Rečete, sej si zmoten. Ta molitev ni pa ta prava po angelu Gospodu. Zato nič ne de, če se kdaj kaj zmotne. Pa če se kaj kdaj, ko reče, da smo raztreseni. A veste, vse Bog vzame tudi takšno, kot je ta molitev. A veste. In če sem že zdaj, potem nadaljujemo, če smo že pri tem. To je nekaj tako pomembnega. Zjutraj ob 7 zvoni. Vprašam otroke, zakaj zvoni? Da se zbudimo. Popoldne zvoni. Zakaj zvoni? Da gremo jesti. Zvečer zvoni. Da gremo spati. Je tako lepo, da se zjutraj, popoldne, zvečer spomnimo, da je angel prišel k Mariji in je rekel, vse veste kaj, ne? In Marija. Tudi če 3-krat na dan ne molite angel Gospodov, morda se samo spomnite tega, je že to nekaj velikega. In prav tisto, kar sem v cerkvi pozabil povedati. Gospod je rekel, a imaš kaj plon cegalca klenotar v tom zvezku? Se rekel, imam vse celo predme napisano, ampak jaz, ko ljudi vidim, povem čisto po svoje. In sem tudi želel povedati to. Jasno, da je Jezus neskončno ponižen. In da je Marija ponižna, ki nas spodbuja, da smo tudi mi ponižni. A ne? In prav to, ko je angel znanil vse ponižnosti, je rekla, zgodi se mi. In je rodila Jezusa. Ko da pri Mariji, to ni moja beseda, to nisem jaz pogledal, to je papež Frančišek rekel. Marija je poslušala, Marija se je odločila in Marija je delovala, je delala. A ni to
nekaj, kar bi se lahko na vrata napisal doma, ali pa ob posteli, poslušati, odločati se, pa delati. To je to lepo. In vi ste skozi vse ta leta to delali. Povejte, kako se to doseže tako veliko starost? Kaj moraš delati, da si tako strm? Ja, nimam normalen čut. Ja. Normalno živi. Nekaj posebej pri hrani, pri spanju, pa kaj. Spim rada. To pomeni, da spati je dobro za dolgo starost. To bo, Janez, vidva mora to popraviti. Premalo spiva. Nekaj drugega? Ja. Kakva hrana? A mora biti samo cigareti pa visok? Treba spati, ni zdrav. Kaj se pri hrani? Treba kaj posebej? Ne, preprosta hrana. Preprosta hrana. A še kaj drugega, da bi me stok strl, ko ste vi? Ja, kaj ponovim. A veste, je že pokojni Ivan Malavašič izpod Lipe, je knjige pisal, pa slikal, pa sem ga takole vprašal, tudi pred 90 leti. Sem rekel, Ivan, kaj priporočaš, da biš bil tudi tako star, kot se ti? Umreti ne smeš. Za vas imam eno posebno nagrado, eno lepo knjižico, ki bom pa rekel, sem tudi sam veliko pri tem imel, da je nastala ta knjižica in je pa pregled vse duhovne oskrbe v slovenskih bolnišnicah skozi čas. Je nastala ena knjižica. Vse gospod Janez bo tudi dobil, vidite, kako žalostno gledam. On je bo tudi dobil. Pa za vas tudi. Kaj pa pri moških? Kdo je pa pri moških najstarejši? A smo 90, a še kaj več? A tako pa vi? 93. A na aplauz. A je kdo več? Koliko imate vi? 88. Se pravi, 93. Koliko pa vam ime? Jože. Потому что не воспёля. Kaj pa vi rečete? Kaj ste delali v življenju? Ja, dobra volja. Dobra volja. Svako delo, znači, svako delo se bo dobro in tekaj delo. Dobro, dobra volja. Božja volja, da bo tekaj delo. Da bo dober tek imel. Božja volja, da bo dober tek imel. A imate tudi družino, imate otroke? Ja, 3. Je ena hčerka, ena sina. Ena je dobro, hčer. Kje? Dobro je. Hrušev. Hruševo. Počakajte, povejte, kje jo bomo iskal. Jaz sem tam. Založnik Cepiče. Založnik? Založnik. Bo mes poiskal jo. Sonja. Sonja, Hruševo. Se vete, jaz sem na Dobrovi. Mimo grede, na Dobrovi so šmarne maše, ne? Vidite, od Nebozedja pa do male maše. Pa vas so še vaši otroci in trije, ki poslušajo? Ja, ne, tikaj. Mislim, vas ne poslušajo. Ja, tudi včasih hoje, tudi kakaj porabijo, pa A ste slišali, kadar kaj radio, pa poslušajo? Kaj je dobra? A se spomnite, da bom spet ponovo Monika. Včeraj je rekel, da je 30 let, ampak v to več kot 10 let je pa molila za spreobrnenje svojega sina Boština. Mame pa očete, ne? Mol. Tudi če ni praci. Pa tudi če ne boste vi tega dosegli.
da bo šel kje v cerkev. Pustite, vi molite. Pa čim manj besed. Sem včeraj slišal enega, ja tam, pa velik, tudi je profesor, do 12. leta še mu kaj povejte, pa še kaj svetujte, 13, 14, 15, pa je pa konc. Pa tih bod. Pa sam lep zgled dajte, pa morate. A je tako, se strinjate? Imate tudi vi otroke? Tudi jaz sem že odrasla, 2 punci. I še poslušam. Tako kot je on rekel. Tako, imam tudi za vas eno knjigo. A zdaj pa pripravite, da bo eno pesem zapeli. Kjer jo predlagate? Tako, lahko je tudi narodno.